Kulturno tematsko leto 2024 je občina Kočevje posvetila področju športa. Potekalo bo pod sloganom Kočevje miga, skozi celotno leto pa se bodo izvajale številne atraktivne dejavnosti za promocijo športa na Kočevskem. Pozanimali smo se, zakaj so tokrat izbrali to področje. Projektna skupina za izvedbo in imenovanje tematskega leta je prijela dva predloga. In sicer naj bi bilo leto posvečeno gledališčni dejavnosti ali pa športu. In ta projektna skupina se je pač odločila, da bo to leto posvečeno športu, torej tudi dosti lepo ime, da 2024 Kočevje miga. Najbrž je pretehtala odločitev tudi zaradi tega, ker so letos poleti pač olimpijske igre in se jim je zdelo prav, da športu posvetimo več pozornosti, kajti Kočevje ima zelo dolgo športno tradicijo. Že 1867. leta je na ljudski šoli v Kočevju so uvedli neobvezen pouk telovadbe. Seveda pa smo Kočevci bili ves čas športno zelo aktivni in seveda z tematskim letom želimo, da bi to športno kulturo v mestu tudi obdržali. Tako da bo izvedena razstava o zgodovini športa, različne delavnice in projekti v okviru Rad te imam Kočevje, kjer bomo vključevali od predšolskih otrok pa vse do šolskih in pa dijakov in pa naredili uvod v olimpijske igre z obiskom mesta pri Parizu, to je mesta Epone, ki vabi mlade na tako imenovane igre prijateljstva, ki bodo seveda tudi športno obarvane. Verjetno boste sodelovali tudi s kočevskimi društvi oziroma in športnimi posamezniki, da jih boste spodbujali k še bolj dejavnosti? Absolutno, si bomo še bolj intenzivirali sodelovanje z Športno zvezo Kočevje in pa seveda Javnim zavodom za šport.